Pa se skupaj poglejmo, katere so tiste najpomembnejše novosti prenovljene druge generacije modela Tiguan. Tako kot so lansko poletje električni skiroji prevzeli ulice Slovenije, tako je davnega leta 2007 znamka Volkswagen vstopila v razred športnih kompaktnih terencev. Baby Touareg se je pogosto slišalo, ko je beseda nanesla na model Tiguan. Tiguan je hitro postal prava prodajna uspešnica v rastočem SUV segmentu. Z več kot 6 milijoni vozili prodanih v Evropi je to najbolje prodajani model v segmentu športnih terencev A razreda. Poprečno na vsakih 35 sekund iz proizvodnega traku zapelje Tiguan, s čimer je ta model postal najuspešnejši model v sodobnem času znamke Volkswagen. Ne samo evropski kupci in pa evropski trgi, tudi slovenski kupci in pa slovenski trg potrjuje te trditve. Od uvedbe druge generacije modela Tiguan beležimo izredno lepe prodajne številke. Saj smo v zadnjih letih vedno presegli tisočico, ko smo konec decembra pod prodajnimi številkami potegnili črto. Seveda sta nam tesno za petami dva naša najbolj udarna konkurenta, to sta Hyundai Tucson in pa Nissan Qashqai. Skozi dizajn prenovljene generacije novega modela Tiguan vas bo zopet upeljal Tomaž. Jaz bi na tem mestu le omenil, da je sprednji del popolnoma na novo zasnovan. Enako velja za sprednji odbijač, katerega lahko opcijsko krasijo IQ Light LED matrični žarometi. Kar se tiče stranskega dela, so prav tako določene oblikovalske spremembe oziroma oblikovalski elementi, ki so drugačni napram prejšnje generacije in pa seveda zadnji del vozila, ki ga krasijo serijske LED zadnje luči in pa odsevnik, ki je v celoti integriran v zadnji del odbijača. V duhu digitalizacije je bila prenova deležna tudi notranjost vozila oziroma delovno okolje voznika. V ospredju je seveda infotainment tretje generacije, nov večfunkcijski volan, ki je pri izvedbi Airline občutljiv tudi na dotik, ter pa seveda upravljalna enota triconske avtomatske klimatske naprave Klimatronik, ki je prav tako občutljiva na dotik. Tako je delovno okolje prenovljene generacije še bolj udobno in pa predvsem bolj prostorno. Vozilo je serijsko opremljeno z radijem Ready to Discover, ki seveda stranki naknadno omogoča tudi aktivacijo navigacijske funkcije. Vozilo lahko že v osnovi opremimo tudi z radio navigacijskim sistemom Discover Media ali pa Discover Pro. Zaradi integrirane eSIM kartice je vozilo vedno povezano s spletom, tako da ima lastnik vedno na razpolago zadnje informacije, kaj se z vozilom dogaja ter kakšno je njegovo stanje. Storitve Wii pa nam seveda omogočajo, da imamo na voljo vedno najsodobnejše oziroma spletne posodabljanje samih prometnih informacij in pa spletno posodabljanje navigacijskih kart. Tiguanu so že v osnovi namenili LED žaromete, ki svetijo v reflektorski tehnologiji. Seveda je te LED žaromete mogoče nadgraditi s tako imenovanimi LED plus žaromete, ki svetijo v projekcijskih tehnologiji ali pa z IQ Light LED matričnimi žarometi. IQ Light LED matrični žarometi imajo vgrajenih 24 matričnih enot na vsaki strani, ki omogočajo dinamično uravnavanje dolgih luči in tri dodatne nove funkcije. Te tri dodatne nove funkcije so mestne luči, izvenmestne luči in pa avtocestne luči. Poleg izboljšanja delovanja, ki nam ga omogoča matrični modul, je na voljo sedaj tudi novo delovanje sprednjih luči, ki nam omogočajo prikrivanje bleščanja prometnih znakov. Doslej je bilo tako, da so veliki prometni znaki pri vožnji v temi z dolgimi lučmi odbijali svetlobo, kar je zaslepilo voznika. Ti žarometi omogočajo delno prikrivanje določenih območij svetilnosti oziroma osvetljenosti. Podobno je tudi pri prometu, ki nam prihaja iz nasprotne smeri. Pri vožnji na regionalnih cestah po noči lahko skoraj ves čas vozimo s prižganimi dolgimi žarometi, saj nam matrični modul avtomatsko uravnava snop žarometa, s čimer nam olajša vožnjo in zagotavlja popolno vidljivost tudi v temi. Za varnost seveda poskrbijo tudi varnostno in pa varnostno-asistenčni sistemi družine IQ Drive. Naprimer, Travel Assist nam omogoča oziroma Tiguan omogoča delno polavtonomno vožnjo vse tja do hitrosti 210 km na uro. Ne smemo pozabiti niti na ostale varnostne in pa asistenčne sisteme, kot so Emergency Assist, kamera za zvratno vožnjo Rearview in pa seveda konec koncev tudi sistem Areaview z kar 4 kamerami. Novi Tiguan je na voljo v kar 5 različicah opreme. Tiguan, Tiguan Life, Tiguan Elegance, Tiguan Airline in pa Tiguan Air. S pestro kombinacijo motorjev in pa menjalnikov bomo pokrili širok pester potencialnih kupcev. Vstopni 1.5 TSI motor z 96 kW je izključno na voljo za ročnim menjalnikom, medtem ko so vsi ostali
dvolitarski turbobencinski motor je na voljo v kombinaciji z avtomatskim diezgim menjalnikom in pa štirikolesnim pogonom 4Motion. Tako je na primer 140 kW TSI motor serijsko opremljen z avtomatskim diezgim menjalnikom in pa štirikolesnim pogonom 4Motion. Novost prenovljenega modela Tiguan je pa seveda tista najmočnejša izvedba, izvedba R, za kar 320 konjskimi močmi in pa štirikolesnim pogonom. Pri dizelskih motorjih imamo standardno paleto, standardno ponudbo, dva dvolitrski turbodizelski motor, ki je na voljo za kar tremi različicami, se pravi 90 kW, katerega lahko dobimo izključno samo z ročnim menjalnikom, 110 kW motor, ki je na voljo z avtomatskim diezgim menjalnikom ali ročnim menjalnikom in pa seveda kombinacija štirikolesnega pogona ter avtomatskega menjalnika in pa seveda tisti najmočnejši dizelski motor za 147 kW, ki je serijsko opremljen z avtomatskim diezgim menjalnikom in pa štirikolesnim pogonom 4Motion. To pa še ni vse. S prenovo je kupcem na voljo tudi različica e-hibrid oziroma priključni hibrid, ki ga bo na voljo mogoče naročiti v izvedbi Tiguan Life oziroma Tiguan Elegance. Kombinacija 1.4 TSI motorja in pa elektromotorja poskrbita, da lahko Tiguana poženemo vse tja do hitrosti 130 km/h, okolikor se vozimo izključno na električni pogon in pa seveda izključno na električni pogon lahko prevozimo vse tja do 60 km. Elektromotor napaja 13 kW baterija, sama moč elektromotorja znaša 85 kW oziroma 115 konjskih moči, medtem ko skupna sistemska moč bencinskega in pa elektromotorja znaša 180 kW oziroma kar 245 konjev. 320 konjskih moči in pa štirikolesni pogon. Kot da to ni dovolj, je Tiguan R prvi R model, ki je opremljen z novo razvitim štirikolesnim pogonom, ki vključuje funkcijo porazdeljevanja navora med zadnjima kolesama, katero imenujemo R Performance Torque Vectoring. Pri teh tehnologiji se pogonska moč preko razdelilnika navora ne porazdeljuje samo med sprednjo in pa zadnjo premo, ampak ta razdelilnik navor porazdeljuje tudi med obema zadnjima kolesama, glede na to, katero kolo ima več oprijema, tisto kolo dobi tudi višji oziroma več navora. Še dobro se spomnim cenovnega pozicioniranja druge generacije modela Tiguan, ki je bilo eno izmed mojih prvih v tem podjetju. Če smo v prvi generaciji Tiguana prodali več ali manj za osnovno ali srednjo opremo, se je s prihodom druge generacije na trg to popolnoma obrnilo. V zadnjih treh letih je skoraj da 80% vseh prodanih Tiguanom bilo v izvedbi Airline. Med njimi pa so prednjačile predvsem tri kombinacije motorja in pa menjalnika. Prvo mesto je zasedla kombinacija 2.0 dizelskega motorja z 110 kW in pa avtomatskim diezgim menjalnikom. Drugo mesto je zasedlo motor prav tako, ki ga poganja dizelska moč, se pravi 2.0 TD dizelski motor za 140 kW in pa štirikolesnim pogonom 4Motion ter avtomatskim diezgim menjalnikom. Medtem ko je tretje mesto zasedla kombinacija ročnega menjalnika v kombinaciji 150 konjskim TD motorjem. Kakšna pa je serijska oprema prenovljenega Tiguana? Tiguan je že v osnovi zelo bogato in pa lepo opremljen. Serijski so, kot že omenjeni, LED žarometi, senzor za dež, klimatska naprava, sistem Front Assist in pa radio Radio to Discover. Z vstopnim bencinskim motorjem bo zanj potrebno odšteti najmanj 25 300 €. Izvedba Life, ki dodatno vključuje še parkirni sistem Park Pilot, tempomat z avtomatskim uravnavanjem razdalje ACC, avtomatsko klimatsko napravo Klimatronik, 17-palčna aluminijasta platišča in pa zadnje stekla, ki so dodatno zatemnjena, je na voljo od 28 823 €. Zelo bogato z LED matričnimi žarometi, sistemom Easy Open, parkirno asistenco Park Assist in pa kamero za vzvratno vožnjo Rearview je opremljena izvedba Elegance in je na voljo že od 33 342 €. Medtem, ko bo za izvedbo Airline, katero dopolnjujejo nekateri bolj športni dodatki, kot sta sprednji in pa zadnji odbijač v Air dizajnu, črne strešne letve, vstopne letve v videzu legiranega jekla, 19-palčna aluminijasta platišča, odšteti potrebno najmanj 34 477 €. To bi bilo z moje strani vse. Tako kot v prejšnjem videu, vas sedaj predajam Tomažu, ki vam bo bolj podrobno in pa nazorno pokazal tiste spremembe zunanjega in pa notranjega dizajna. Glavne oblikovne novosti Tiguanovega sprednjega dela so nov pokrov motorja, ki je v sprednjem delu rahlo dvignen, večja maska hladilnika in pa popolnoma na novo oblikovan sprednji odbijač.
Na sprednjem delu bi izpostavil nove žaromete, novo obliko žarometov, ki pa so seveda tudi tehnično dopolnjeni. In sicer v tem primeru vidimo tako imenovane matrične EcoLite LED žaromete. Pri odbijaču bi pa izpostavil v tem primeru elemente, ki dopolnjujejo oziroma dajejo izvedbi Airline, ki jo vidimo tukaj, ki daje dodaten športni karakter avtomobilu s svojimi dodatki. To so okrasni elementi v sijajni črni izvedbi in pa dodatni kromirani elementi. Pa si poglejmo silhueto avtomobila. Proporcionalna razmerja so ostala nespremenjena, kar je izredno pomembno za všečnost avtomobila. V primeru te izvedbe, to se pravi Airline, bi izpostavil spodnje okrasne oziroma zaščitne elemente v barvi vozila, ki se elegantno nadaljujejo v sprednji oziroma v zadnji odbijač. Pri izvedbah Elegance in pa Life pa so ti elementi v črni barvi. Ravno tako preko celega vozila potekajo tudi tele kromirane letvice, ki se elegantno nadaljujejo v zadnji oziroma sprednji odbijač avtomobila in še dodatno poudarjajo eleganco in pa športnost avta. Pa si poglejmo oblikovni novosti zadka avtomobila. Tudi zadek je doživel nekatere spremembe. Tako so nove grafike zadnjih LED luči. V primeru EcoLite matričnih LED žarometov je grafika teh luči spremenljiva. Izpostavil bi sredinsko postavljen napis Tiguan in pa tudi nov napis 4Motion. Nov je tudi spodnji del odbijača. V primeru Airlinea so vnešeni okrasni elementi iz črnega svetlečega materiala in pa seveda kromirani zaključki, ki so v primeru Airlinea dvodelni, v primeru Elegance pa enodelni. V izvedbah Elegance in pa Airline pa se preko celotne širine odbijača pojavlja tudi odsevnik. Novi Tiguan je spremembe doživel seveda tudi v notranjosti. Omeniti je potrebno nov trikraki usnjen večfunkcijski volan, ki je v primeru izvedbe Airline občutljiv na dotik, v ostalih izvedbah so upravljalni elementi v klasični izvedbi. Nova je tudi prestavna ročica, vkolikor se odločimo za avtomatski menjalnik z dvojno sklopko, to se pravi DSG menjalnik, in pa nova je tudi upravljalna enota klimatske naprave, ki omogoča intuitivno upravljanje klime. Skratka, znano delovno okolje, vse na svojem mestu, visoka kakovost.